to je zdaj druga v tej seriji. Naslednja bo v Beli krajini in potem sledi malo večja vaja, ki bo tudi imela mednarodni značaj, bo pa na Krasu oziroma na Postojnskem po sklopu vaja Adriatic Strike. Veliko prednosti vidimo v izvajanju takšnih vaj, predvsem se enota, to je četa 10. bataljona, pripravlja na dve ključne naloge v letošnjem letu. Prva je priprava kontingenta za misijo na Kosovem in druga je seveda doseči končne operativne zmogljivosti teh čet, ki bodo potem sestavljale bataljonsko bojno skupino. Urjenje na neznanem terenu, sodelovanje z lokalnim prebivalstvom, uporaba javnih zemljišč, skratka teren, ki je, ali pa okoliščine, ki so zelo podobne potem tudi nalogam, ki so upravljene na misiji. Gre pa tudi za precej nižje stroške, kot primerjate? Ja, definitivno so stroški nižji, kot če gremo v Nemčijo. Stroški so nasploh tudi nižji, ker, kot boste opazili, danes ni zraven vojakov. Se pravi, uporabljamo samo tisti del, ki je ključen v tem kontekstu urjenja taktike. Tudi za voljo stroškov? Ja, absolutno, tudi za voljo tega. Koliko pa je stroški? Te vaje so, bi rekel, na palec, so to vaje, ki so okrog 10 000 evrov, računajoč plače, računajoč porabljeno gorivo, računajoč porabljeno streljivo, računajoč nadomestila za zemljišča, skratka, komplet, mislim, da pride okrog 10 000 evrov. Nasprotnik luči, oddelka se nahaja na letališču Držej. Nasprotnik ima dva vozila, Mercedes-Benz in pa Hemer. Naša nanove je, da ta objekt usvojimo in uničimo nasprotnika na tem objektu. Samo nalogo, kako bomo izvedeli, vidite prikazano tukaj gor na tej karti, na to območje, kjer bomo izdelali prehod skozi ovire in pa potem bomo z srednjim elementom, napadnim elementom dejansko sam objekt napadli, očistili in pa zavarovali. Tudi, ko bomo bile prezentovali,
Hajde, še malo. Še malo zdrž, še malo zdrž, hajde. Še malo zdrž. Tega dol. Tega dol, obrni to se zameni na stran. Hajde, gremo, gremo. Noga. Smo, gremo, hajde. Маша, не, пора.